Spoštovane Šentvičanke in Šentvičani, danes, ko praznujete vaš farni praznik našega zavetnika, svetega vida, najprej dovolite, da vam iskreno čestitam ob tem dnevu in pa seveda ob vsem, kar se ta dan dogaja. Prav je, da se v takih dneh krajani združite, ali da se združimo, pridemo k vam tudi sosedje in s tem nekako damo počestitev dnevu, ki je v letu v vašem kraju nekaj posebnega. Poseben tudi zato, ker je tudi zbrano veliko število konj, tudi z vozovi in seveda konjeniško društvo tukaj še s predsednikom Miranom in vsemi, ki so pripravljali ta današnji dan, je vložilo kar nekaj organizacijskih naporov, da se je dan začel takole, kot se je in verjamem, da se bo tudi končal. Zato hvala predsedniku Miranu Precetu, predsedniku konjeniškega društva. Seveda prijazen pozdrav vsem, ki ste prišli iz drugih društev ali karkoli drugod in naj vam bo današnji dan tukaj v Šentvidu lep in prijazen. Vse dobro želim in vsem sem tudi, da je ta prireditev vsako leto tudi v okviru našega praznika občine. S tem se daje tudi poseben pečat temu praznovanju, konje namreč pomenijo neko moč in plemenitost.